šel malo na sprehod, da gremo malo do tovarne. In šel? Sprehodit se malo. Greš? Gremo malo sprehoditi se, če proč. Se gremo malo do kavarne. Češ ne nečeš. Ej, gremo malo tam do kavarne. Ej, greš? Kam ješ potrebno, kaj je slov? Slov, ok. Gremo slov. Gremo, da smo se malo spokojeno. Ajde, drž se. Dej. Ajde, dej. Dej roko malo premakni gor, tako da dej. Te malo vaje delaj. Neč vaje ne delaš, kaj? Z mamo ne delate vaje, neč. Ne, roko gor, dol. Roko gor, dol. To malo. Ajde. Ajde, dej premakni malo roko gor. Dej, dej, dej. Se lahko premakni, se nisi čist. To ne mogo, dej na dej. Ajde, dej. Da se malo razgibljamo, pa gremo dol v kavarno, malo sprehoditi se v to. Se zdaj vedel, kako si zakrnil?
ideš, to, vidiš, to. Veslej malo, ajde, veslej, pravi malo, ajde, to. Možeš samo zdigniti gor, ajde, gor, tu. Se vidio si zakrneo čist. Si čist zakrneo, ej. Čist si zakrneo. Kako tu plada. Dej joj znigemo, brate. Ajde, migimo. Ajde, dej, gremo malo za pelice, pet. Ajde. Ajde, vzdigni se. Ajde, da vidimo, koliko si premočen. Ajde, da vidimo, koliko si premočen. Jaz izgleda čisto ne mogu. Izgleda, da si čisto ne mogu, da ne delaš na dani vaj, ni česar. A? Ni vaj, ni česar. Ker je oče, samo mama pride na obisk. A še bi samo mama. Ni nobenih mladih ljudi, ne pride neč. Aha, nobel. Hvala. Dobro, da vem to. Kaj je zdaj, ko vidiš, kako je tu pa Urška? A? Kje je Urška? Kje je Urška? Kje je Dizelka? Kje je Urška, kje je Dizelka? Zdaj vidiš, kako to zgleda? Ti ki je bolj jasno? Zdaj vidiš, kako to zgleda? Čist za Karnevsko, čist. Ajde, vzdigen roko, da vidim, če vzdigniš. Ajde, dej. Vzdigni gor. Ajde, da vidimo, če vzdigneš roko gor. Ajde. A? Vse vzdigneš, vse vzdigneš. No, vidiš. Vidiš, kako je to? Ajde, vzdiguj gor. Ej, to roko gor. Vzdigni. Ajde, peč, gremo dol, do kavarne. Peč, gremo malo sprehodati se, peč.
Se ta dela roka, se deluje. Pa se spet igraš bolj, ko ne. Ajde, bež, gremo malo sprehoditi se, pet. Ajde, dej, dej. Tam imamo raketo, ne. Ajde, dej. Ajde, dej. Dej. Ti nisi bil že dolgo časa pri koncu, ne? Tako da... Pa sem ti prišel od mrtvih razbuditi, zdaj ne tudi. Si videl? Imaš pa cepal, tako da. Baš ne vidim, tako je cepal, tako je. To? A tam bi se Vzdigen malo gor, vzdigen gor, merim proti meni, merim proti meni, da zdi na ovedam gor.
Zebe? Kje zebe?